Bethesda je v zadnjih tednih uspela postati ena najbolj vročih debat in to je seveda nekaj, kar si želi vsako podjetje, a žal tokrat gre za napačne razloge. Njihova zadnja igra Fallout 76 je namreč ena najbolj kontroverznih iger letos, kar je velika tragedija glede na to, kam je serija od začetka zrasla. Eden glavnih problemov je, da Bethesda prisega na njihov Creative Engine in, kot se je izkazalo, enostavno ni zgrajen za stil igranja, ki si ga Fallout 76 skuša nadeti. Seveda pa tudi to, da ima napram Fallout 4 predvsem malo napredka in da je bila originalna cena prenapihnjena, niti malo ne pripomore pri celotnem uspehu. A kljub temu in vsem slabim odločitvam, na primer glede odziva na kontroverzijo glede torb, se mi zdi, da zna nadvse popularen trend sranja po novem RPG-u biti pretiran. Po mojem zaradi številnih kritik in trenutne popularnosti sovraženja, nekatera dobre plati, ki so serijo pripeljale v nove višave, ostanejo skrite in govoril sem s kar nekaj igralci, ki mi je igra nadvse všeč. Seveda s tem ne mislim, da bom v tej recenziji enostavno ignoriral vse težave in verjemi mi, teh je kar nekaj. Ne, želim zgolj prikazati objektivno plat, kolikor jo pač lahko, glede na lastno izkušnjo, ki sem si jo ustvaril med 30 urami igranja, čeprav je seveda čisto objektiven biti nemogoč. Zato ne pričakuje enostavnega trobentanja o tem, kako je Fallout 76 najslabša stvar od druge svetovne vojne, temveč si dajmo ogledati, kaj teži novi Bethesdin naslov in kaj uspe napraviti pravilno. Definitivno moram začeti z dejstvom, ki sem ga že omenil. Fallout 76 je zgolj Fallout 4 v več igralski preobleki z istimi problemi in seveda tudi kar nekaj novimi problemi, ker motor, ki ni prilagojen za spletno igranje, nikakor ne pripomore pri manjšanju težav. A seveda pridejo tudi pozitivne stvari. Zaradi izpeljave smo dobili enega najbolj interaktivnih MMO-jev danes na trgu, saj je seveda vsako stvar možno zapleniti, sovražniki pa se odzivajo bolj dinamično, a več v njih malo pozneje. Tudi questanje, trn v peti marsikaterega pritoževalca so dosti bolj dinamični od standardnih MMO questov, saj se bujajo Fallout predih in manj klasičnega MMO sekanja glav, čeprav še vedno ne sežejo do kolen prejšnjim igram serije. Grafika in zvok sta posebno na ravni Fallout 4, a pravzaprav se je izgled precej dobro postaral in kljub temu, da ne gre za prvaka, ni odmuh. Zdaj, kar se tiče zgodbe, gre za narativni predhodnik, saj se igra odvija pred katerimkoli Falloutom prej zgolj 25 let po nuklearni vojni, ki je prizadela človeštvo. Kljub temu, da gre teoretično za MMORPG, sam igro bolj smatram za kooperativni RPG, ker z izjemo igranje s kolegi večino časa ne boš naletel na drugo živo dušo. Vseeno bi pohvalil vpeljavo kooperativnega igranja, saj je intuitivno, ker samo povabiš prijatelja ali kateregakoli drugega igralca in od sedaj naprej bo ta skupaj potovala skozi postapokaliptično puščavo. Večina igre se sicer odvija na lokalnem odjemalcu, zaradi česar latenca ni najbolj očitna in ni tistega značilnega preskakovanja igralnega lika, seveda pa po drugi strani to ni najbolj primerno za ene druge strani, ker odjemalec samo pošilja podatke igralca in naprimer dosti lažje goljufat, prav v svojem času nisem naletel na niti enega očitnega goljufa. A seveda bi bil prevelik greh in bi šlo za prevelikega konkurenta za igro leta, če ne bi v klasičnem stilu Bethesda precej stvari šlo narobe. NPC so na primer v veliki meri odsotni, pravzaprav dajmo stavek obrniti nekoliko drugače. NPC so pravzaprav tu, a se stojijo zgolj iz robotov in tako številčno kot tudi glede interakcij predstavljajo velik korak nazaj. Stran so šli pogovori z več opcijami iz prejšnjih Falloutov in vsako žlobudranje ima le en tok pogovora. Ne vem, kaj je celotni razlog za to stranje, ki vsekakor odzamejo od zgodbe, ne glede na stil igranja. Prekratek razvojni čas, težave pri več igralski vpeljavi, ja karkoli je pač bilo, ne glede na to, koliko krat skušajo folk prepričati, da so to naredili zaradi lažjega vživetja v svet, enostavno ne bom jedel govna z njihovih ust. A z zgodbo in več igralsko komponento in vsemi njenimi problemi na stran, gre pravzaprav za kar kompetentno igro, kar se tiče gradnje sveta. Svet se mi ni zdel toliko pust, kot sem pričakoval, da bo, temveč je sočen z raznimi majhnimi hitro spregledanimi zgodbicami na praktično vsaki lokaciji. Je tudi ogromen napram prejšnjih delov in zagotavljam ti, da nikakor ne bo nikoli zmanjkalo prostora za plenjenje in sam sem po dobrih 30 urah raziskal mogoče dobro polovico. Če sreča, saj poudarek na mesto razreševanja vseh svetovnih problemov tokrat na sodelovalnem igralnem načinu ter raziskovanju sveta, ker kaj drugega pač nijaš za počet, raznopravljanja ponavljajoči se quest na raznih lokacijah.
Se pa ob igranju opazil še en precejšen problem in to je, da sovražniki nekako ne delujejo tako organsko in brihtno kot v prejšnjih delih, kar pove veliko glede na dejstvo, da nikoli ni šlo za nek presežek. Ne me zvetno robe soočil, sem se s kar nekaj zapomnljivimi boji, ko sem sam branil zadnji kotiček človeštva pred goro supermutantske nesnage ali ko sem se soočil s šefovskim Vendigom in sem ga zaradi uničenja glavnega mitraljeza bil primoran speštati na kostce s pomočjo bejzbolskega kija in velike količine steampackov, a zdi se mi, da je odzivna razdalja za sovražnike dosti nižja kot prej in da se na pričetek boja odzivajo katastrofalno počasi tudi, če kolegu par metrov stran odstreliš glavo, zaradi česar je s pomočjo večkratnika škode precej bojo možno končati, preden se sploh pričnejo. Zaradi tega je težavnost precej nizko postavljena skozi celotno igranje sem umrl zgor enkrat, pa še to zaradi precej bednega razloga. Bil sem sredi ničesar in brez da je bil sredi boja ali pa da bi me kdorkoli ustrelo, sklepam, da je šlo za čuden glitch in najkrat sem se zgrudil na tla. A z izjemo tega nesmrtnega stanja nisem ohranil krivil ekspert v igranju, ampak ker odsotnost možnosti izbire težavnosti pomeni, da bo vse naravnano precej nizko, sploh za nekoga, ki je prejšnje igre igral na višjih težavnosti. In bojevanje tako postane okoli 15 stopnje bolj kot ne rutinsko, ker te odžigalci, mutanti in ostali pripadniki apokaliptičnih skupin le malo žgečkajo, medtem ko jih v kaotičnem plesu ubiješ na desetine. A so dodali vsaj ogromno količino novih zanimivih sovražnikov, ki nekako zamenjajo odsotnost sovražnih NPC-ov in vsekakor bi rad vse videl tudi v Falloutu 5, če bo ta seveda kdaj ugledal luč dneva. Bazo si lahko postaviš kjerkoli in njena gradnja in kustomizacija je nedvomno ena močnejših plati, a nekaj igralcev se je pritoževalo nad nepričakovanim izginutjem celotne baze brez povrnitve porabljenih dobrin in tudi meni se to parkrat zgodilo, čeprav bi do zdaj to v veliki meri naj bilo odpravljeno. Všeč mi je sploh pristop pri kreftanju orožja, kjer z razstavljanjem na osnovne dobrine odkrivaš nove modifikacije, ampak ena stvar pa mi resnično dvigne pokrov in to je, da je shramba omejena na 400 enot, kar bodo na srečo v kratkem dvigni na 600, a še vedno definitivno gre za eno večjih težav, sploh če si eden tistih, ki radi popolnoma oplenijo vsako lokacijo in živijo za iskanje nove zanimive opreme. Še ena zanimiva stvar pa se najde v tokratnih karticah s pasivnimi sposobnostmi, ki so zamenjale prejšnji perk sistem. Ob napredovanju pridobiš možnost izbrati eno osnovno karakteristiko ter novo karto za njo, s tem je po pravici povedano bolj všeč od prejšnjega, saj nudi več fleksibilnosti in to nudi možnost izmenjave med raznimi gradnjami lika, a omogoča tudi precej zlorabe, se lahko na primer hekanje aktivira zgolj po potrebi. Ampak če damo igralno plat na stran, kako pa vse deluje z tehnične plati? Ja, ne bi šlo za Bethesda igro brez obilice problemov na tem področju. Na hrošče, razen včasih čudnega obnašanja umetne inteligence in težav glede večjih sovražnikov, na moje veliko presenečenje nisem naletel, na delovanje, ja, zanj pa imam povsem drugo zgodbo. Prva stvar je, da se igre včasih enostavno ne da straniti nastavitev in se namesto tega rade ponastavijo na prejšnjo raven, takoj ko igro zapreš. Ja, zdaj pa glede samega delovanja, najprej povem, da sem igro testiral na treh sistemih. Najprej sem z precej visokimi pričakovanji posegal po nekoliko zmogljivejšem računalnikom z Ryzen 5600X procesorjem, GTX za 70 grafično kartico in 16 GB pomnilnika. Pričakoval sem gladko izkušnjo, a na prevzetnih visokih nastavitvah dobil 40 FPS-ov. Ja, tu nekaj ne štima. Dobro, gremo nekoliko niže. Za vsak slučaj se lotimo kar najnižjih nastavitev in 45 FPS-ov. Kaj za vrag? Po začetnem gnusu sem posegal po ini datoteki, spremenil par nastavitev, z neznano potezo vso vodo obarval v metalno črno in se brez opaznih izboljšav podal na splet. Rešitev se je nahajala v preprosti nastavitvi imenovani iPresent Interval, po domače rečeno gre za navpično sinhronizacijo in za spremembo te funkcije na nič v datoteki z nastavitvami sem približno podvojil število sličic in na nastavitvi Mat High in Ultra na 2560x1440 rezoluciji dosegel poprečno 65 FPS, spad se tu in tam. Zato sem šel nekoliko nižje glede grafične zmogljivosti. RX 570 4GB se je prav tako dokazala, saj na istih nastavitvah z malo pogostejšim kovcanjem vseeno poprečno premogla okoli 55 FPS in tudi i3 7450 procesor na stok frekvenci je nudil gladko igranje. Za konec me je s pridobljenim znanjem zanimalo, kako bo vse skupaj delovalo na zelo budget osnovi. Zato sem vzel dober star i5-3470 procesor, zraven preložil 4 GB pomnilnika, GT1030 grafično kartico, seveda z GDDR5 grafičnim pomnilnikom in vse skupaj podvrgel apokalipsi. Rezultati so bili sprva nekoliko zaskrbljujoči. Ker igra ni hotela shranjevati nastavitev, sem se bil primoran lotiti starošolskega spreminjanja in poseči po ini datoteki.
Prilagojene nastavitve nekje na srednji ravni so na Full HD zmogle oddati nekje 50 FPS-ov, kaj je presenetljivo dobro za tako kompleksen RPG. Če že nekaj lahko rečem za vse Bethesda naslove, je to to, da vedno znova presenečajo s solidnim delovanjem na starejših ali manj zmogljivih sistemih, če seveda nič nimaš proti jebanju z indie-datotekami. A za konec moram dodati še en ogromen problem, ki je zame pustil grenak priokus. Po principu kar nekaj ostalih MMO-jev Bethesda obljublja tekoče dodajanje nove vsebine, a najboljša stvar večine njihovih RPG-jev na uradnih strežnikih ni podprta. V prejšnjih igrah sem absolutno oboževal iskanje modifikacij, ki dodajo novo opremo in sovražnike, in to pregrešno veselje mi je bilo zaenkrat odzeto. Situacija ni katastrofalna, saj tudi za to obstaja rešitev. Po besedah Bethesda bodo modifikacije pravzaprav podprte v isti meri kot v prejšnjih igrah, a za njihovo uporabo bo potrebno igrati na zasebnih strežnikih, glede katerih zaenkrat še ni več podatkov. Za konec, po mojem Fallout 76 ni takšna katastrofa, kot jo toliko ljudi skuša prikazati. Res da je okoli njega bilo sprejeti kar nekaj kontroverznih odločitev, ampak tu nisem zato, da bi ocenjeval te. Vkolikor ocenimo igro kot pač je v trenutnem stanju, gre še vedno za kompetenten RPG z bedno zgodbo in možnostjo kooperativnega igranja, ki bo všeč sploh tistim, ki obožujejo raziskovanje in plenjenje. Nekateri izmed problemov bodo sčasoma verjetno odpravljeni, drugi bodo ostali, a Fallout 76 mi je še vedno prirasel k srcu in čeprav gre za degradacijo z igralne plati, vseeno prejme rahlo nadpoprečno oceno z moje strani. Upam, da bo šlo za podobno zgodbo, kot je bilo to z No Man's Sky, ko so se razvijalci s časom odkupili za začetne težave, ali čas bo pokazal, ali sem se močno zmotil. A ne bom zanikal, da se kljub dolgem preživetem času v igri nisem dolgočasil. S tem je naš video pregled zaključen, za ogled pisnega opisa obiščite pozav opisov posnetka, vabim pa se tudi pogled naših ostalih posnetkov. Vidimo se spet v prihodnje, takrat pa lep pozdrav!